kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam, od avta do ženitve, med A in Ž vseh teh želja pa je še abeceda, ki se prav rada zavozlja. V kaj čudno zmes nereda, nered pa je najboljša snov za zgodbo zapleteno. Zato zdaj brž v kak mehek stol in si oglejte eno. Upam, da me razumete, zakaj nisem mogel ravnati drugače. Popolnoma vas razumem. Tudi tokrat sem dvomil, veste? Nisem vedel, kako boste reagirali. Ne želim, da pride to v javnost, no. Še manj pa, da pride do uradnega postopka. Saj sem se vendar dogovorila, da je to samo privatna informacija, nobenih zapisnikov ali česa podobnega. Da. Gospod Kolman, lahko ste popolnoma mirni. To informacijo ste dali prostovoljno in jo lahko prekličete, če želite. O ne, ničesar ne bi preklical, se gre prosim za kriminal, za tatvino. Dobro, potem poskusiva stvar rezimirati. Pravite, da niste povsem prepričani, da gre za isto osebo. Ne, nisem povsem prepričan. Samo oglas je popolnoma enak. Le šifra je drugačna. Takrat se je podpisala Sonja. To lahko služi kot izhodišče. In razen tega, veste, kar nekaj slutim, da gre za isto osebo. O, že velikokrat v življenju sem kaj slutil, pa se je res zgodilo. Razumete? Privatno vas lahko popolnoma razumem, pustiva to, greva dalje. Seznanili ste se z njo preko oglasa. Prvikrat sta se sestala v kavarni, na to sta se sestala še nekajkrat. Kolikokrat pa? No, trikrat, štirikrat. Vajni odnosi so bili, kako bi dejal, intimni. Da, skoraj. Se pravi, nepopolnoma? Ne, nepopolnoma. Dobro, bodiva odkrita do kraja. Ste bili zaljubljeni vanjo? Bolje bi se reklo, vnet. No, to je prava beseda. O kakšni zaljubljenosti, prosim vas, predvsem je tukaj razlika v letih. In sicer je trajalo vse skupaj samo en teden. Zadnji krat sta se sestala v hotelu Park, kaj ne? Da. Za kakšno vsoto je šlo? Pravite men, da... Za 200 tisoč. Za 220. 220, ja. In še tukaj nisem računal vsega, kar sem z njo zapravil. Pa darila. Dobro, to bi bilo za zdaj dovolj. Hvala vam, gospod Kolman. Boste kaj storili? Seveda bomo in zato nam bo potrebna vaša pomoč. Pomoč? No, da se takoj razumeva. Potrdili boste njeno identiteto, ko jo bomo našli. Vso stvar bomo organizirali zelo diskretno, tako da vas ona ne bo videla. A, potem je to nekaj drugega. Seveda, to lahko storim. Veste, dragi gospod, ne smete si misliti, da spada med tiste, ki si preko oglasov iščejo cenene avanture. Bog me obvari. Samo zadnje čase sem bil tako nekam osamljen. Zaželil sem si nekoga, da bi se z njim pogovarjal, pa čeprav prepiral. Ne razumete. Veste, prej, pred 10 leti smo bili vsi skupaj, mislim, družina. Vsi skupaj smo si nekaj želeli. Avto, vikend. No, zdaj pa, ko to imamo, nimamo več skrbi in zato nemara nismo več potrebni drug drugemu. Neumno, kaj ne? Torej, še enkrat, diskretno, diskretno. Vam zaupam, veste, vam osebno. Vse sem vam povedal. Samo se bojim, da bi kdo drug, kakšen vaših kolegov, ki je kaj ščvekal. Ne, se ne bo zgodilo. Sicer pa vi ne boste zahtevali povračila po uradni poti, kaj ne? Ne, nobenih zahtevkov. Vrak ne vzame tisti denar. Želim samo, da bi jo razkrinkali, da bi jo onemogočili. No, potem je vse v redu, vse v redu. Nasvidenje. Pozdrav. Vera,
Daj mi 37, prosim. Halo? Zvone? Poslušaj, poišči mi tiste materiale iz Zagreba. Ne, tiste žepne kraje, včeraj sva se pogovarjala o tem. Veš, in ko jih boš našel, pridi k meni. Ja, kako? Ja, imam neko informacijo, ni zanesljiva. No, mogoče pa le. Kako? Ja, ti jih prinesi, odnesel boš neki oglas. No, pridi, čakam te. Živjo. Gospod, ki je dal oglas po šifro Tatjana, ne dvigne pismo v oglasnem oddelku zaradi sestanka. Je, ono je. Ste pa vsem prepričan. Tako kot o tem, da vi stojite zraven mene, se vam zdi preveč pošteno. Veste, v to vabo sem tudi jaz ugriznil. Prav, gospod Kolman, zdaj pojdite, da naju ne vidi skupaj. Nasvidenje. Pokličite me, zanima me, kako se bo ta reč končala. Bom, brez skrbi, gospod Kolman. Dobar večer. Dobar večer, gospod. Vaše pismo, gospodična Tatjana. Vi ste gospod Marjan? Sej dovolite. Nepotrebno vprašanje. Prosim, kaj ste pili do zdaj? Vermut. Želite? Vermut in konjak. Če imate uvoženega, bo še bolje. Imamo, kurvozije? Prosim. No, zdaj si lahko pogledala v oči. Nekaj prav? Ste mogoče razočarani? No, ne bodite otroči. Mislila sem, da ste starejši. Kaj nisem zadosti star? No, kaj, ko bi nehala uporabljati ta pridevnik? Veste kaj, če ste za to izpiva in greva, tole ni preveč simpatičen lokal, se vam ne zdi. No, prav. Plačal bi. Izvolite. Hvala. Niste mi odgovorili. Kaj? Če ste za to, da greva. In sploh, če ste za to, da ostaneva skupaj. Ste vi za to? Sem. In prosim vas, bodite odkriti. Če vam nisem všeč, mi povejte to takoj. Znanstvo preko oglasa je zmerom loterija, se vam ne zdi. Prav odgovorila vam bom. Kam greva? Bled. Avto? Ja. Raje ne. Nimam rada krajo, kjer je veliko ljudi. Predlagajte kaj drugega. No pa recimo, kakšna prijetna vaška gostilna. Ja, to pa že. Zakaj pa potem še čakava? Poročila sem se in prekinila študij. Čez eno leto sva se ločila, bilo je nezdržno. Hvala Bogu, jo se minilo brez komplikacij in brez otrok. In potem? Mislite reč zdaj? Ja. Zgubljena sem. Ne znajdem se. Zelo sem ga imela rada. Zvesta sem. Če bi ljubezen še ostala, bi ostal tudi smisel, tako pa. Ni več ljubezni, ni smisla. Zato se počutim tako kot nepotreben predmet. Mislila sem, da bi šla naprej študirati, da bi nadaljevala, poskusila sem, pa ni šlo. E tudi, nekako morate živeti, Mislite od nečesa? No. To je očetova skrb, edinka sem. Oče je zdravnik, zdravi, 10 vasi.
Se veste, kaj pomeni gospod doktor na vas? Razumem. No, vidite, to je vse. Pa vi? Čisto preprosto, nisem se še oženil. Delam pa v nekem izvoznem podjetju. To pomeni, da veliko potujete. Še preveč. Italija, Nemčija? Ja, pa Skandinavija, Anglija. Tako ste si torej zaslužili BMW. Ja, kako pak. Na najno srečanje. Ne nadaljujeva ta pogovor. Obojestransko preverjanje preteklosti in sedanjosti, ne niti besede več. Odlično. Kam greva pa zdaj? Domov. Že, so je šele 10. No, prosim. Nisem navajena bi dolgo po konci. Prav, prav, ampak samo pod enim pogojem. Še postavljate pogoje? Da se dobiva jutri popovdne. Prav, potem tudi jaz postavljam pogoj, da me pustite na Trgu Republike in me ne spremljate. Nočem, da bi me obrekovali. Dobro. Plačam. Solice naj grejo. Ja, ja, tako. In še nekaj, Zvone, poslušaj. Razšel se bom z njo ob 11. Ja. Stopila bo iz avtomobila. Naprej pa svoja stvar, ne? Vse razumeš. Ja, točno ob 11. Kako? Ah, se bom že kaj izmislil, no. Ja, ja, potem mi pa sporoči domov, čakal bom. Nasvidenje, živjo, fant. Halo? Ja, jaz sem. No, končno se ti je posrečilo, da si se oglasil, kaj? Kako? Kako, prosim? Klanec? Klanec 16, ja, ja. Drugo nadstropje. Naprej. Vera? Vera Balaš. Aha. Vera Balan. Prav? A tako torej. Ja, ja, prav, prav, jutri ti bom telefoniral. Lahko noč, fant. Le zakaj ne pove pravega imena? Zakaj laže? Zakaj pa ne? Če je vse to za njo samo flirt, potem resnica sploh ni važna. Sploh pa, mar ne lažemo vsi po malem vsak dan? Končno, tudi jaz lažem. Zakaj se ne pogovoriva resno? Zato, ker so že tako preveč resna. Ne vidite, da so resna? Ampak jaz bi le rad vedel... Če sem zaljubljena v vas. Radi bi naj vam to rečem, a poznava se komaj nekaj dni, komaj 3 dni. Včasih je to dovolj. Včasih je, včasih pa ne. Tudi, če bi bila zaljubljena, vam tega ne bi povedala. Enkrat sem se že razočarala. Nehajte s tem. Nismo vsi moški enaki. Pa tudi vsi zakoni in nesreče ne. Sploh pa, kdo je bil to, kje je, kako mu je ime? Pozabila sem. Tatjana, niste pozabili. A želim pozabiti, razumete? Zame je to preteklost, vi pa me silite, ne mislim nam. Zakaj? Bi radi, da bi šla? Ne, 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 tudi. Vi sploh preveč sprašujete. A niso lepe? Na vas je vse lepo, Tatjana. Nikoli ne mislim na to. Kaj še takrat ne, ko ste sami? Ne, kakršna sem, takšna sem. Dobra. Za vsakogar, ki je dobro z menoj. Poštena. To je pa že preveč. S kakšno pravico me to sprašujete? Ste vi pošteni? Šalil sem se. Pojdiva. Kam? Kamorkoli. Vi na desno, jaz na levo ali pa na robe, meni je vseeno. Razjezili ste se. Mislite, da nisem dobra? Da nisem poštena. Rekel sem vam, da sem se šalil. To sem rekel kar tako, slučajno.
Bila sem zelo nesrečna. In če nisem srečna, sploh pa zakaj ne bi bila dobra in poštena? Zato, Tatjana, ker... Prav, nič vas ne bom več vprašal. Pozabite, da smo se sploh pogovarjali o resnih stvarih. Zame je važno, da ste zadovoljni. Zame je to zelo važno, ker mi je veliko do vas, Tatjana. Zakaj ste utihnili? Ne zamerite, Tatjana, ampak takoj moram oditi. Opazil sem poslovnega prijatelja, ki ga že del časa iščem. Se jezite? Ne, niti najmanj. Saj moram tako domov. Saj pridete jutri, ko sva se zmenila. Ja, ja, prišla bom. Čudak. Ne jezite se. Zame je to zelo važno. Ja. A, vi pa takole, kaj? Kaj jaz takole? O, dobro večer. Odkot pa vi? Poslušajte, Goleman, se nisem idiot. Videl sem vas, kako naju gledate, opazujete. Ja, veste, tisto je bilo slučajno. Vsak dan se sprehajam tam po parku. Zdravnik mi je tako predpisal. 2 ure sprehoda na dan. Opazovali ste me. Ves čas ste stali tam in naju zarezovali. Kakšen tono pa govorite z menoj? Kakšen način pa je to? Zarezovali ste me. Kar se pa kraje tiče, se bova še pogovorila, Goleman. Resno se bova pogovorila. A, gledaj, to se pravi, da mi kar naenkrat nič več ne verjamete. Glej. Imamo samo vašo izjavo in nobenih dokazov. To se pravi, da bi morali na lastne oči videti, kako krade. Šele potem bi verjeli, da je tatica. Veste, vse je nekam sumljivo. Tožbe niste vložili po uradni poti, zdaj me pa še zarezujete. Mi lahko to pojasnite, kaj dvomim. Nihče mi ne more prepovedati, da se ne bi sprehajal po parku. Ste kar se pa najnega razgovora tiče, kot vam nisem ničesar povedal, kot da nisem ničesar rekel, kot da te ženske sploh ne poznam. In s Bogom, tovariš, preiskovalni ali kar že ste? A to pa ne gre kar tako, zdaj se ne boste zmazali, kaj vem. Mogoče ste oklevetali to žensko in mogoče boste to storili še kje drugje in še na kak drug način. Kaj pa pravzaprav hočete od mene? Resnico. Je to uradno zaslišanje? Z vami poskušam to stvar urediti neuradno. Veste, ampak jaz z vami ne bom ničesar več urejal. In prepričan sem, da ste prekoračili pravice, ki jih imate. Z Bogom. Nasvidenje. Marjam, to je popolnoma točno. Njen oče je zdravnik, drugih otrok nima. Materialno je dobro situiran, ampak za njo noče niti slišati. Zakaj? Tega nisem mogel zvedeti. Toda iz tistega, kar sem lahko zvedel, sklepam, da je v tisti hiši vse narobe. Oče in mati ne živita skupaj, pravzaprav sta poročena samo formalno, nekakšna ekonomska skupnost. Najbrž se ima splača živeti skupaj, kdo bi vedel? Dobro, pa drugo? Poslušaj, proti njej ni nobene tožbe. Samo informacije, videti je, da so žrtve dobro izbrane. Samo poročeni ali pa politično in družbeno angažirani ljudje, ki se ne marajo kompromitirati in zato raje molčijo. Osebni opis? Če misliš, da je identičen s tvojo prijateljico, ti tega ne morem zagotovo potrditi. Samo približna podobnost. To je premalo. Seveda. Saj sam veš, lasi si da pobarvati, obrvi pobrije, se našminka, potem pa spoznaj tako žensko. Če vse to se štejemo, gre lahko za povsem drugo žensko. Vemo samo, da taka ženska obstaja, da lovi poročene moške. Jaz pa nisem poročen. In če naj bi bila to Tatjana... Ne, ona to ve. Mogoče si ti izjema? Mogoče se je zaljubila, vata? Neumnost! No jo, kakšne si. Samo šalil sem se. No, dobil si informacije. Hvala, Zvone. Če še kaj potrebuješ? Prav, našel te bom. Poslušaj, se to ni nobena velika stvar. Zakaj se pa tako obadaš s tem? Če hočeš, lahko jaz prevzamem. Kaj se je vse tam dogajalo, kdo ve, kaj vse je morala pretrpeti. Mogoče sem pa samo sentimentalni in ne vidim resnice. Kakšna pa je ta resnica? Goleman si je tisto zgodbo izmislil. A zakaj?
Resen človek je, družbeni delavec, spoštujejo ga. Zakaj si pa ne bi izmislil? Spetljal se je z njo, kdo ve kako, mogoče res preko oglasa. Potem pa je spoznala, da je prestar zanjo, da je tepec, postana voda. Streznila se je in ga pustila na cedilu. 20 let starejši je, moj bog, skoraj bi bil lahko oče. On se je pa zatreskal, seveda sam je rekel, da se je, in še vedno je zaljubljen. In zdaj se maščuje. A zakaj se je sploh spustila z njim? Ji je bil všeč? On? Njej? Ne, ne. Nikamor ne bom prišel, če ne bom začel resneje raziskovati v globino, ne pa samo takole po vrhu. Zamišljen. Razmišljam o vas. Kaj pa? Vse mogoče. Toliko skrivnosti je. Marjan, prosim vas, se nisva zmenila, da ne bo nobenega spraševanja. Ne, nisem mislil to. Nisem mislil o tem, ampak o nečem drugem, o nečem, kar je za mene zelo važno. Vas bom še našel, ko se vrnem. Ko se vrnete? Ja, po jutrišnjem potujem. Najprej München, potem Bruselj. Oh, kako vam zavidam. Prenesel vam bom kaj lepega. Kdaj pa se vrnete? Ne vem, mogoče čez 10-15 dni. Ali pa še kasneje. Vse to ni odvisno od mene. Ja. Veliko stvari ni odvisnih od nas. Rad bi se pogovoril s tabo, Tatjana. Veliko stvari bi ti rad povedal. Povej. Ne, tukaj se ne moreva pogovarjati. Pojdiva k meni. Zdaj? Zakaj pa ne? Raje jutri. No, prosim. Zakaj pa? Prosim. Kdaj bo šel? Po jutrišnjem. Zelo zgodaj z letalom. Zelo zgodaj bo moral iti. In zato bi se rad pogovoril še danes. Jutri. Ostala bom pri tebi, dokler ne bo šel. Kako sem žalostna. Jutri. Poklicali ste me uradno. Poslali ste mi poziv. Zakaj? S kakšno pravico? Kaj hočete pravzaprav od mene? Prav to nameravam zdaj razčistiti in zato prosim, sedite. Je to uradno zaslišanje, veste? Hočem vedeti, če je uradno? Prosim, ne kričite tukaj. Poslal sem vam pismo s pozivnico zato, ker vas nisem dobil po telefonu. To je ja čisto normalna stvar. To je normalno za vas, zame pa ne. Kaj bi bilo, če bi moja žena dobila ta poziv? Ali pa kdo na upravi? Naročil sem jim, naj vam izročijo pismo v roke osebno. Kaj hočete od mene? Na osnovi dosedanje preiskave nismo prepričani, da gre za osebo, ki bi bila sposobna kriminalnega dejanja. In zato so potrebna še naknadna pojasnila. Naprimer. Zanima me vaš odnos do nje. Po kakšen odnos, hudiča? Se sem že rekel, da ni bilo nobenih odnosov. Celo spal nisem z njo, če to želite vedeti. In vam je bilo vseeno, ko vas je ko je izginila. Kaj je pa to važno za preiskavo? Pa če sem tudi kaj imel z njo, kaj potem? Kraja je kraja. A to pa ni tako nepomembno, gospod. Če je med vami kaj bilo, če ste bili recimo zaljubljeni vanjo, potem se vsa stvar temeljito spremeni. Kaj pa govorite se, to je navadna cipa. Poslušajte, Coleman, imate kakšne dokaze, da je cipa? Imate dokaze? Nimate? Torej je tudi to, kar ste rekli, do zdaj o njej lahko kleveta. Razumite, človek božji, to je navadna tatica. Tega ne vem, ampak mogoče ste ji recimo obljubljali zakon. Zakon? Jaz njej? Slušajte mene tega zadosti. Pokličite jo sem in naj jo soočite. Zahtevam soočenje. In se ne bojite škandala? Hočem, da mi odgovorite. Ste bili? In ali ste še zaljubljeni vanjo? Samo to. Glej, torej samo to vas zanima. Čudno. Gre za zakrpneno tatico, za rafinirano kriminalko. Vi pa tukaj moralizirate in me tlačite z njo vred v isti koš. Zdi se mi, da počnete to na lastno pest, tovariš preiskovalni. Ne, nisem bil zaljubljen v to vlačugo. Zdi pa se mi, da ste zaljubljeni vi. Torej, moja vest je čista. Jaz pa sem vas videl, kako ste se v parku lizali z njo in jo predvsem jo objemali. Pa
Tako, pa vas imam, vidite, da ste me zalezovali. O, ne, nič me ne morete dokazati. Jaz pa sem vas videl, kako ste se z njo objemali in zdaj vas grize, kaj je imela z mano. Nič, z mano ni imela nič. Imela je pa z drugimi, brez skrbi. O, veste, da je namazana z vsemi žalbami. Lahko greste. Lahko, samo jaz grem zdaj k vašemu šefu, prisežem, da grem naravnost k njemu, da mu bom povedal, kako ravnate z ljudmi, ki vam želijo pomagati. Hotel sem razkrinkati tatico, pomagati družbi, da bi se je rešila. Vi me pa zafrkavate, kot da sem jaz nekakšen problematičen tip. Kakšnega divjaka si pa imel tukaj? Zaletel se je vame kot traktor. Veš, kdo je bil to? Ne, to te vendar sprašujem. Tisti Kolman, zdaj je šel k šefu. Staremu? Ja. Kaj bo pa tam? Ah, naj gre k hudiču. Poslušaj, Marjan, vem, nimam pravice, da se opletam, ampak zdi se mi, da si v zagati, vsaj videti si tak. Veš, ne verjamem, da je ta ženska tatica. Enostavno ne verjamem. Ampak on trdi, da je? Trdi. Maševal bi se je rad, ker ga je pustila. Denar ga ne zanima. Hoče, da bi jo zaprli. Dobro, mogoče je res dala v glas. Mogoče. Potem pa je spoznala, da je oženjen in da se zaradi nje ne bo ločil in ga je pustila. Ne verjameš? To so samo domneve. Zakaj ne zaslišiš? Kaj pa počinem vas ta čas drugega? Samo ne moreš nekoga obtožiti za krajo kar tako. Imamo potrjene dokaze, da obstaja taka žeparka ali tatica, no kakor že hočeš. Preko oglasov se spetlja s poročenimi moškimi in jih okrade. Sonja, Manja, Angela. Ne, Tatjana ni taka. Si prepričan? Imam, da ne boš začel še ti, kaj? Marjan, vsi smo krvavi pod kožo. No, kar povej, kaj misliš. Povej. Nič ne bom rekel. Stari. Ja. Izvolite, tvariš šef. Ja, je. Oh, naj govori, kar hoče. Ne, nimam dokazov, nimam. Ja, dobro, komu verjamete, komu? No? O, prosim, pripravljen sem tudi na to, prav, jutri bom referiral. Ne potrebujem pomoči, nikogar ne potrebujem. Stvar sem začel in jo bom tudi sam končal. Ja, vem. Prav, jutri bom referiral. Zdravo, tvari šef. Sta se pa zelo prijateljsko pogovarjala, kaj pa hoče? Ne, rešim stvar do jutri. Vse si slišal, sicer disciplinska. Nevarna živina, tale Kolman, kaj? To stvar moram razčistiti še nocoj. Poslušaj, Zvone, telefoniral ti bom, kdaj bodi pred našo hišo. Nekaj pa se lahko domeneva že zdaj. Znamenje bo dviganje roloja. Če boš videl, da dvigam rolo, to pomeni, da jo prevzameš ti in jo aretiraš. Jasno? Jasno. Nisi mi odgovorila. Te bom še našel, ko se bom vrnil. Ne vem. Se pravi, da me nimaš rada. Ne gre za to. A če se spet srečava, če se bo vse to nadaljevalo, kakšen bo konec, bojim se. Se ne bi še enkrat poročila z mamo. Bojim se. Mene se bojiš? Kaj sem ti storil, da bi se ne morala dati? Nič. Vsi pozoren, zlat. Toda takšna sem, Marjan, kot veter. Dena, ajde ti, ja. In bojim se tistega, kar lahko pride. Se tako zaljubim, da ne bi mogla več brez tebe. Tega se bojim. In zakona vsega. Bojim se, da bi me začel spet spraševati. Ja, ti bi me spraševal. Brsko po moji preteklosti, ljubosumen si. Nagnjen si k temu. Kaj skrivaš? Kaj te jiš, da bi se bala vprašal? Vidiš, si že začel.
Se pravi, da me ne boš počakala. Ne vem. To bom vedela šele, ko ne bova več skupaj, ko te ne bo. Avto bo prišel po me ob enih, potem grem še po nekega kolego, ki bo šel z menoj. Do Zagreba je nekoliko več kot 2 ure vožnje, letalo gre ob 4. Poslušaj, Tatjana, čakala me boš ali pa ne, to je tvoja stvar, tu ne morem nič. Ampak, rad bi ti povedal veliko stvari in rad bi, da bi me razumela. Ja, Marjan. Vse sem mislil resno. Jasno je, da imaš svoje spomine, da si živela že prej, preden sva se srečala. Mogoče te to zapleta v mrežo, iz katere ne moreš. Ampak to se ti samo zdi. Vsako mrežo se da raztrgati in jaz ti pri tem lahko pomagam. Pod pogojem, da ostanem pri tebi, ne? To si želim. Lagovič bi rekel, da ne, ampak zdaj to ni važno. Samo ti si važna, tebi je treba pomagati. Ko se boš odtrgala od vsega, kar te veže s preteklostjo, boš tudi sama mislila drugače o sebi in o naju. Zdaj vem. Tebi je nekdo nekaj pripovedoval o meni, priznaj. Ah, kaj? In kdo bi mi kaj pravil? Sama si rekla, da te tu nihče ne pozna razen ženske, pri kateri stanuješ. Govoriš o moje preteklosti, kot da sem bila... Kot da si bila kaj? Nič. Ne govoriva več o tem. Govoril bom samo o tebi in o naju. Zdaj drugo ni važno. Rad bi, da bi razumela, da lahko živiš tudi drugače. Da se da vse urediti, da ti lahko pomagam. Poznam veliko ljudi, imam dobre zveze, Tatjana. Ti, o čem pa pravzaprav govoriš, povej? O tebi, Tatjana. O tem, kar te muči. O tem, česar se bojiš. Sama si rekla, da se bojiš. Človeku je pač vse usojeno, kaj pa morem. Ne, to je fatalizem. Človek hodi po poti, ki si jo izbere sam. Ha, je že ne. Tudi ti, vsakdo. Rad bi ti pomagal. Rad bi, da bi verjela vase. Veliko mi je do tebe, Tatjana. Rad te imam. Si se odločila? Jaz? Kaj naj se odločim? Jaz ničesar ne odločim. Če hočeš, bom odpovedal pot, samo telefoniram pa... Daj, no, nima smisla. Pote, prosim. Ko se bom vrnil... Ko se boš vrnil, se bova videla. Na vsak način se bova videla. A kje te bom našel? Kako? Daj, oglas pa bom prišla.
Ljubljena je že. Srečno pot. Tatjana, vse bom storil za te. In vrnil se bom. Kmalo se bom vrnil. Vrni se čim prej. Halo? Ja, jaz sem. Napravite prvi zapisnik. Pridem čez pol ure. Kako se res svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve. Podkupim ali podprodam, od avta do ženitve.